Zdaj si pa res v. Jaz nisem bolan. Seveda. Jaz nisem duševni bolnik. Jaz tudi ne. To je glavno, 22.5. Kljub temu, kljub misli na zdomstvo, na zlomljeno nogo, na Jarek, kljub vsemu temu bi hotel biti Drohojovski za en trenutek, kljub temu bi hotel biti na njegovem mestu. Za trenutek upora, boja, tveganja, popolne predanosti, za smisel. Autentično življenje. Kaj je autentično? Edino pravo življenje je biti vstajnik. Tole. Drugega nič. Pa dobro, kaj bi ti rad, doktor? Zapiske, izjave po oštarijah, dam ti cel dosje, če hočeš njegovo raziskavo o tem Drohojovskem. Delamo sistematično. Pacijentovo željo ali skrito misel spravimo na dan po znanstveni metodi. Bojim se, da je tale, kaj je, zgodovina, Simon, že zelo daleč od ustajnika Drohojovskega. Ampak to, kar si počel zadnje mesece, pa tudi ni bilo več za zdaj. Kaj pa si počel takega? Ti si podpisala! Jaz sem pa kaj? Da te ozdravijo alkoholizma in tvojih izpadov. Kakšnih izpadov koliko? Kakšnega alkoholizma kvečjemu? Ona nisem hotela podpisati, potem pa je oče rekel. Oče je rekel! Rekel je, da bo to resnično najboljše zate za naju. Simon, pa vse samo je mesec, hej, kaj je to? Pa ti, ki vse veš, ti sploh veš, kje sem jaz. V norišnici. V eni taki čudni, enega posebnega tipa norišnice, ene take čudne stvari se dogajajo tu notri, da me srce preletava, da po noči ne spim, da sploh ni česar več ne razumem. Komu naj zaupa? Komu naj zaupa? Tu su figori, kola! To niste napadili! A razumem! Spravi me! A si više sa to? Ovo je svoje ustanu! Ne, spravi me! Kako napreduje? Bojim se, da so si možnosti, znanosti in potrebe prakse v tem primeru precej narazen. Gospod doktor, dajte mi tiste elektrošoke, me spustite domov! Ne bom z vami tukaj razpravljal v resnici in videzu, dejstvo je, da se prisad širi. In današnje zdravstvo, ne vidim, antibiotika vse ne pozna! Infekcija se nevarno širi. Morali vam bomo, ne, odrezati nogo. Kako, prosim? Odrezali vam bomo nogo. Katero? Katero? Tole, bolno! Tale noga je čisto zdrava. A tale tudi? Tale tudi, ja. Lahko vas brcam v nit, če ne verjamete. Pacijent je z mene v šoku, ko mu sporočimo to strašno novico. Čakajte, gospod doktor, sej vi niste kirurg. Ja, mogoče nisem. Tako da želel sem se biti kirurg. Ali vi zdravite svojega kirurga ali zdravite mojega poljaka? Oboje, gospod Drohojovski, oba. Zakaj? Naj bi mu odrezali nogo. Zato, ker je preživel. Če je hotel preživeti, je moral pristati na to, da mu odreže nogo. Poglejte, tudi zgodovino medicine sem študiral, no! Dajte, no, hlačica, ne znate dvignite. Pa zavihajte, to znate zavihajte. No, tako. Čakajte. Tule. Blas. To so pacijenti, bolničari. Krvoloki, Volodja, njihov vodja je absolutno nor. In tudi doktor je nor. Rajko, Poljak! Zabar, pamet! Ajo, nije še smenijo med sabo. Kaj? Ajde, batirajo! Ne vem, jaz se ne zanimam za politiko. Ej, Henrik, to je moja hiša, ej. Jaz sem tu od bandi veka. Kaj bi ti rad, da ga spravim vam? Za Boga ni za Boga! Zdaj. Pa nič ne bova. Zaradi njega se ne sekirajte, nismo dosti odrezali, samo toliko. Dobil bo lepa protezo, škornjo, oficirski, ne že narejena. Spak pa, doktor, jaz sem samo izpolnil, kaj ste vi govorili. In kar ste si vi vrš čas, roko na srce, tudi želeli. Saj ste si želeli biti kirurg, ne? To je bila vaša skrita želja. Jaz zdaj ta želja zunaj. Opravljeno je. Res je, da je moja roka rezala, ampak vaši možgani so to naročili. Ja. Storili ste to. Lahko si odahnete, tudi vaš hudiče zunaj. Volodja, ti si... Jaz se te bojim. Tako je tudi prav, doktor. Ker odslej bom jaz vodil zavod. Jaz te lahko prijavim. Komu? To je protizakonito. Komu me boste prijavili? Kaj pa je protizakonito? Zunima dvima. Kako se jim reče? Izvedencema za metafore.
Začeli zapirati ljudi sem notri. Začeli ste jih, kako ste to lepo povedali, preosepljati. To z drugimi besedami pomeni pohabljati duše. Mi dva sva strokovnjaka za metafore. Ja, seveda sva. Vsak mora biti nekaj. En je Poljak, drugi je Savel Pavel, vi dva sta strokovnjaka za metafore. Ej, doktor, tega pa že nismo imeli, da bi bila dva ista. Mi dva sva od zunaj. Nihče ni od zunaj. Vsi smo notri. Vsi smo fakt.